Pozdravljeni v srednji Ptujski kroniki. 1. september je dan, ko so se v šole vrnili šolarji. O prvem šolskem dnevu na vseh ptujskih osnovnih šolah vas seznanjamo v naslednjem prispevku. Prvi šolski dan je poseben predvsem za prvošolce in v Sloveniji imamo 21.123 prvošolcev, medtem ko je prvič prestopilo šolski prag na Ptuju 211 prvošolcev. V osnovni šoli Ljudski vrt pričenjamo letošnje šolsko leto skupaj z 924 učenci v 37 oddelkih. Od tega jih je 740 v 28 oddelkih na matični šoli in 184 v 9 oddelkih na naši podružnici. Naše oddelke prvošolcev so polne, na matični šoli jih imamo 83 in na naši podružnici jih imamo 26, tako da nam dela ne bo zmanjkalo. Šolsko leto 2021-2022 bo na mladiki obiskovalo trenutno 390 učencev, če bo kjer, bomo še ga zelo vesele. V prvem razredu žal prvič po dolgem času, malo manj vpisa, samo 30 učencev, kljub vsemu pa sta to dva oddelka. Za prvo šolčke smo pripravili učitelje eno presenečenje, eno igrico, nekaj smo se dramske zgodbice zamisle in takole, da prvi dan tudi bo za njih malo krajši, da ga doživijo predvsem za družino doma, da to postane potem nekje njihov trajen spomin, ker vemo, da tudi starši so lahko zdaj doma za prvi šolski dan in potem je res prav, da ga preživijo čim več časa starši in da se naredijo ta dan prav posebno tudi znotraj družine. Danes je veseli dan, začetek šolskega leta. Vsi smo veseli, da smo lahko v šoli. Letos nas je 394, od tega 39 prvošolcev. Zagotovo v skladu s pravili Nacionalnega inštituta za javno zdravje in pa seveda ministrstva smo prvi šolski dan izvedli razporejeno, se pravi, da učenci so prišli v različnih časovnih razmikih. Prvi šolce pa smo zagotovo mogli pospremiti tako se spodobi, svečano. Tukaj so prišli tudi lahko starši zraven, seveda z upoštevanjem PCT pogojev. In pa za prvo šolčka smo pripravili z našo odlično knjižničarko Liljano Klemenčič, eno tako lušno zgodbico, pravljico in seveda tudi naši učenci so zraven nastopali. Bila je to Pika nogavička, tako da res so uživali. In veseli smo, da imamo v šoli in da smo vsi skupaj v šoli in verjamem, da bo leto potekalo uspešno, veselo in seveda predvsem zdravo. Začenjamo novo šolsko leto z 306 učenci na osnovni šoli Breg, s tem, da imamo v prvem razredu 29 učencev, tako da lovimo dva oddelka prvošolcev. Takole, odločili smo se, da kljub tem ukrepom, ki jih imamo, da smo prvošolce in njihove starše, enega izmed staršev, povabili ločeno od vseh ostalih in jih povabili v telovadnico, ob upoštevanju vseh ukrepov seveda, da smo jim nekako pobližje predstavili tudi še enkrat to šolsko leto, kaj je pred nami. In potem jih seznanili in učenci odšli v svoje učilnice. Starši pa tisti, ki so želeli, so si lahko tudi pogledali, ki bodo učilnice. Pri nas pride v novem šolskem letu skupno 118 učencev. V prvem razredu imamo 4 učence, tako da na novo pridejo k nam 4 učenci. Drugače pa bo novo šolsko leto potekalo tako kot preteklo. V bistvu upoštevali bomo spet vse ukrepe, ki jih moramo v povezavi z COVID-om in v bistvu nadaljevali naš vzgojni izobraževalni proces. Tudi dijaki so po 2 mesecih počitnic ponovno prestopili šolski prag. Pouk gimnazijskih in programov šolskega centra Ptuj poteka po modelu B. Tisto, kar pričakujemo, bom rekel, si želimo predvsem. Želimo si to, da bi od 1. septembra do 24. junija bili v šoli. Torej, in da bi bili v šoli vsi, to pomeni, da tudi nas ne bi doletele kakršnekoli karantene, čeprav mislim, da se bo temu zelo težko izogniti, da posamezni oddelki ne bi odšli v karanteno. Mi pričakujemo, mislim, da dobro pripravljeni, ampak vedno je tako v zadnjem letu pa pol, da tam, ko pričakuješ težave, se potem na koncu ne zgodijo in se pojavijo nekje, kjer jih pravzaprav sploh nisi pričakoval. Tako da odzivali se bomo sproti, hitro, čeprav nam to včasih kravžilo lase, torej, ko se je treba zelo na hitro odzvati določeni, ampak šola je tukaj, jutri začnemo, jutri se bo tukaj zgrnilo kaj precej
tistih dijakov drugih, tretjih in četrtih letnikov in pa preko 140 prvošolcev ptujskih gimnazijcev, torej, ki so se odločili, da vstopijo. In tisto, kar bo po, ne vem, se sploh ne spomnim, bestvo, prvič, da bo večina jih bo jutri prvič začutila teh prvošolcev, našo šolo, naš prostor, zato ker tudi informativni dan je bil bestvo online, tako da niso imeli še niti ne možnosti in bodo jutri imeli prvo to možnost se sprehoditi po naših prostorih. Kakšen je opis, kaj ti ponujate različne programe zdaj, gimnazije, kakšen je opis po teh segmentih? Opis je zelo, zelo dober. Torej, imamo 100 upisanih v splošne oddelke, 21 upisanih v umetniški oddelek in 21 upisanih v športni oddelek, tako da smo mi za upisom res zelo, zelo zadovoljni. In kot sem rekel, za vse skupaj nas je jutri en poseben dan, že tako je 1. septembra za te prve šolčke, ki bodo jutri dejansko prvič videli, se sprehodili po šoli, videli, kje je matična učilnica in kako v bistvu diha ta šola, pa verjamem, da bo prav poseben dan in da verjetno že imajo danes rahle metuljčke v želodcu, ne, v pričakovanju tega, kaj jih te čaka. Novo šolsko leto začenjamo v bistvu z enakim načinom dela, kot smo ga zaključili, ne? Torej model B ne prinaša nič kaj novega, ne? Nekaj novih stvari je mogoče pri tem samotestiranju, ki zdaj bo potekalo pri dijakih drugače, kot je bilo predvideno spomladi. Ne? Zdaj seveda šolski center dijakov približno enako kot lani, to je številka okrog 1300, temu se seveda potem pridružijo oktobra tudi študenti na višji šoli. Zdaj sam začetek, na začetek smo pripravljeni, celotna šola se pravi je polepljena z navodili, z priporočili in tako dalje. Navodila NIJZ-ja in ministrstva so jasna, tudi se ve, kdo se mora testirati, za koga se pričakuje, da se testira, tako da jaz ne pričakujem večjih težav. Vstop v šolo je varen? Ja, seveda je, ne, s tem, da na vratih lahko vidite napis, ne, da pogoj za vstop v šolo za vse zaposlene in za vse tiste, ki upravljajo kakšne dejavnosti od zunaj, je PCT. Sami dijaki pa, za njih se pa priporoča, da bi se enkrat na teden samo testirali na domu in lahko tudi v lekarnah dvignejo te teste. V torek so organizatorji v poročni dvorani Mestne hiše na Ptuju pripravili novinarsko konferenco pred dobrotami slovenskih kmetij. Pester program prireditev se bo odvijal od petka do nedelje. Od 3. do 5. septembra se bo na Ptuju odvijal 32. festival dobrote slovenskih kmetij. Zdaj sama prireditev na Ptuju bo med 8. in 18. uro, se bo odvijal program, kot sem rekel, pred samostanom na dvorišču in zadaj na parkirišču. Upam, da smo pripravili res bogat program, ki bo zanimiv za vse starostne skupine, bom rekel, in da bo lep obisk, seveda pa želimo, da pridejo nagrajenci, da jim podelimo priznanja, in speljamo ta festival, ki je res kot ena posebnost v Sloveniji, da na enem mestu vidimo vso to bogatstvo slovenskega podeželja, kar gotovo dobrote s kmetij so. Tridnevni pomemben kmetijski dogodek bo vseboval strokovni posvet, predstavitev domačih izdelkov, glasbeno-kulturni program, razglasitev najboljših vin, praznih sira in podelitev priznanj za nagrajene izdelke. Tradicionalni dogodek se je skozi leta razvijal in daje velik pomen doma pridelani hrani. Mi se res trudimo, da nekako na dobrota slovenske kmetija predstavimo pomen doma pridelane hrane in kar nas res veseli, da v zadnjih letih, se pravi zadnjih 32 letih, je vidim izredni napredek v kakovosti naših izdelkov iz kmetij in da prvrstveno na festivalu zdaj že sodeluje tržno usmerjene kmetije. Organizatorji so morali od razpisa, ocenjevanj in prireditve zelo prilagoditi program letošnjega kmetijskega festivala. Januarja je bil razpis, 987 izdelkov prijavljenih v ocenjevanje, od tega je zdaj 883 nagrajenih, te podatke imate tudi v mapah in seveda v teh treh dneh bomo dvakrat podelili
priznanja. Letošnja pomembna novost je nova spletna stran, na kateri so predstavljeni vsi prijavljeni in nagrajeni izdelki. Na tej strani se bo dejansko na enem mestu sedaj promoviralo vse izdelke. Mi bomo tudi dali na to stran najnovejši elektronski katalog, ki je že pripravljen z vsemi izdelki, ki so bili v ocenjevanju, so tudi poslikani in vse informacije o teh izdelkih bo v tem katalogu, ki bo javno objavljen. Del dobroda se bo lahko tudi poskusilo in kupilo na stojnicah. Ne samo Ptujčani, seveda tudi širša okolica, da pridejo, si pogledajo, nabavijo tudi kaj lokalnega, zdaj bo spet priložnost. Eni komaj čakamo celo leto na dobrote, zato da imamo točno določene izdelke, ki jih samo takrat dobimo, tako da jaz se že veselim kar nekaterih in res iskrena zahvala in iskrena čestitka za organizacijo. In res uspešno izvedbo želim vsem. Od petka do nedelje bo Ptuj v znamenju 32. festivala Dobrot slovenskih kmetij. Vabljeni, da ga obiščete v Minoritskem samostanu, na katerem bo na dvorišču slavnostna otvoritev v petek ob 12. uri. Med 24. in 28. avgustom se odvil na Ptuju in v številnih drugih krajih festival Dnevi poezije in vina. Kratek festivalski utrip sledi v naslednjem prispevku. Dnevi poezije in vina so v Slovenijo privabili kar 35 pesnikov in pesnic iz 20 držav. Častna gosta festivala sta bila češki pesnik Peter Borkovec in portugalska pesnica Ana Luisa Amaral. Odprto pismo Evropi je prebral nemški pesnik Durs Grünbein. Glavna festivalska poudarka poezijo in vino je spremljal tudi bogat spremljevalni program. Jaz ne bi rekel, da smo resna zadeva. Smo pristna, iskrena zadeva. Včasih človek mora biti resen, če govori o resnih stvarih, ampak kdorkoli se pride, se malo podruži s pesniki, s prevajalci, vidi, da je to v bistvu res neka radost, ki žari iz vseh ljudi in dogodkov. V petih dneh so organizatorji obiskovalcem ponudili zelo kvalitetne literarne dogodke, prav tako pa tudi koncerte in kulinarično vinski program. Še vedno so vse preditve našega festivala brezplačne, to bi rad poudaril. Gre med drugimi seveda tudi za glasbene preditve, za teater, za vrhunska branja in vse delamo, da bi ostalo pri tem res nekem odprtem druženju. Zagotavljamo letos najvišje standarde varnosti in za vse, tako za nastopajoče, kot za občinstvo in za nas, ki organiziramo stvari. Po drugi strani pa mislim, da so Ptujčani že čez celo poletje, ki je bilo festivalsko zelo bogato, pokazali, da se ne bojijo priti na prireditve, da imajo radi živi stik, kulturo to tudi dela, na nek način ustvarja kulturo, ta utrip, ki ga virtualnost ne more zamenjati. In moram reči, da sem glede na okoliščine zelo zadovoljen tudi z obiskom. Na izbranih točkah Ptuja se je odvil festival Dnevi poezije in vina. Glavnina dogajanja se je letos preselila iz Brazovega trga ali muzika feja na mestno tržnico. So tržnica ima svoje izzive, je bistveno bolj odprt prostor v tem smislu, vseeno Brazov trg je zaprt, je intim, nekaj podpira se mi zdi pesniško izkušnjo. Tržnica seveda spremlja bistveno več tudi ljudi, je manj zaščitena pred vremenskimi pač situacijami, malo bolj zaostrenimi, čeprav mi smo ogromno truda in tudi seveda sredstvo uporabili za to, da bi čim bolj spostavili neko vzdušje, da bi naredili res zelo lično streho nad tržnico, kar nam mislim, da nam je uspelo, tudi tehnično opremilo tržnico primerno, da bi bila tržnica še mogoče, kar se tiče instalacij in
in premišljenosti, na kak način prirejati dogodke tukaj, rabi neke malenkostne izboljšave, je pa sigurno velika pridobitev za Ptuj. Si ne predstavljam, da bi tako prireditev delal na stari tržnici. Dnevi poezije in vina so najbolj prepoznaven mednarodni pesniški festival v tem delu Evrope, ki je leto zabeležil 25 let uspešnega delovanja. V sklopu festivala Dnevi poezije in vina so bile na sporedu tri hude pokušine. Mi smo dogodek spremljali na predstavitvi vin Ptujske kleti. Od leta 2013 vinski program festivala Dnevi poezije in vina bogatijo dogodki hude pokušnje. Pesniških branj, ki jih spremljajo degustacije vrhunskih vin, se je zvrstilo že 76 in zadnje trije dogodki so na Ptuju zaokrožili letošnje pestro festivalsko dogajanje. Hude pokušnje v času dnevov poezije in vina so nekoliko drugačne kot običajne, kajti na običajnih, ki se zvrstijo vsako zadnjo sredo v mesecu, razen nekaterih mesecih, ne, recimo poletnih in zimskih, ne, imamo tudi literarnega kritika oziroma kritičarko, ki obdeluje literata ali poeta. Jaz pa nadlegujem vinarja z vprašanji oziroma ga provociram, da izpove svoj ustvarjalni kredo. Namreč na hudih pokušnjah skušamo najti stične točke ali usporednice med recimo literarno ali eseistično ustvarjalnostjo in ustvarjalnostjo vinarja, vinogradnika. Skratka, kako je vinar vtisnil svoj osebnostni pečat v vino in kako je literat ali literatka vtisnila svoj pečat v svoje literarno delo. V času dneva poezije in vina pa nimamo literarnega kritika ali kritičarke, ker je bolj poudarek na vinarju, torej glavna beseda oziroma glavna teža pogovora je na vinarju. Poezija je pa tako malo za spremljavo, za popestritev, za dvig temperature, skratka, da se ta duhovna raven s pomočjo poezije postavi še na višjo na višji nivo. Na 74. hudi pokušnji se je v vinskem hramu s svojimi sovinjoni predstavila Ptujska klet. Danes smo ponudili ravno sovinjon. Sovinjon je že mogoče kdaj pred leti bil na repertoarju. Še vedno je to sorta, ki je pomembna za našo klet. Smo poznani po tej sorti, prodrli na trg s to sorto, tako da smo rekli, da mogoče spet ponovimo po nekaj letih, predstavimo nekaj svežega, malo bolj zorjenega. Presenečen je bil sovinjon iz arhivske zbirke. To te najstarejše bo sovinjon 1971. Po pričanju nekaterih pravijo, da je bil to letnik stoletja, predvsem po pričanju enologov. Jaz sem se tudi že parkrat prepričal, da je bil to odličen letnik, še danes se drži. In jaz mislim, da bo tudi publiko navdušil. Hude pokušnje združujejo ljubitelje kulture in vina, ki so na 74. izdaji uživali ob izbranih sovinjonih Ptujske kleti. Turneja socialnih demokratov Slišimo vas se je junija pričela v Mariboru in se nadaljuje po različnih mestih po Sloveniji. V prejšnjem tednu se je turneja ustavila tudi na Ptuju. Predsednica socialnih demokratov Tanja Fajon je v sklopu turneje Slišimo vas po slovenskih mestih in krajih obiskala Ptuj. Svojo ekipo je prišla direktno med občane, kar je bil tudi osrednji dogodek srečanja. Na njem se je s Ptujčankami in ostalimi prisotnimi direktno pogovarjala o njihovih pričakovanjih, skrbeh, vprašanjih in predlogih. Občutek je, da največkrat ljudi seveda zanima zdravje. Danes ljudje skozi epidemijo so bili precej izolirani, marsikdo ni prišel do zdravnika, ker je bil problem že prej. Vidim, da je zdravje zelo pomembna tema za ljudi, pravzaprav tudi zaupanje, delovna mesta, službe, neka varnost in neko dostojanstvo. Veliko ljudi pride tudi jeznih, razočaranih, kaj se dogaja v državi. In vse to mi daje meni in ekipi seveda en nabor idej za naš program, ki ga pišemo v pripravi na volitve.
Nekaj idej so na posebno tablo tokrat podali tudi Ptujčani, ki so prišli na turnejo Slišimo vas, katera se seli po slovenskih mestih. Socialni demokrati smo pred poletjem začeli s turnejo Slišimo vas, kjer z ekipo obiskujem mesta, kraje po Sloveniji, željo, da bi čim več se približali ljudem in slišala, kaj so tiste njihove ideje, kaj so skrbi, kakšni so izzivi, kaj pričakujejo od politike. Ker se mi zdi, da prepogosto slišimo, politika je stran od ljudi, ne slišijo nas in to je bila ideja, da ljudje spregovorijo. In zdaj vidim, v vsakem kraju, kjer sem, se nam ljudje približajo, pridejo, pišejo svoje ideje, povejo vse od zdravstva, šolstva, kulture, športa, politike, kreganja v državi. Veliko je zanimivih predlogov, zbiramo jih, organiziramo jih in na koncu te turneje, tam nekje konec septembra, bomo iz tega tudi črpali ideje za programsko vsebino, ki jo pripravljamo seveda za naslednje volitve in kako mislimo socialni demokrati upravljati z državo in dati tudi eno ponudbo ljudem. Tanja Fajon je izpostavila, da zgodba Ptuja, ki jo vodi in razvija ekipa na čelu, katerega je županja Nuška Gajšek, je dober primer, kaj vse v Sloveniji znamo in zmoremo, če stopimo skupaj. Delo županov je izjemno odgovorno. Župani so tisti, ki najprej vidijo rezultate v svoji občini med ljudmi. Jaz sem zelo ponosna na delo županje Nuške Gajšek. Upam, da tudi ljudje te občine, ki dajejo zaupanje, mislim, da je v svojem županovanju naredila že veliko lepih rezultatov, ko smo se sprehodili skozi staro mestno jedro, sem lahko sama videla zgodbe o uspehu, tudi danes nocoj je tu festival vina in poezije, sama se ga bom udeležila in to je priložnost ne samo za turizem, za gostinstvo, ampak za spodbujanje promocijo Slovenije in tu županje uspeva, upam, da uspeva tudi tam, da povezuje ljudi znotraj občine in da jih sliši. Socialni demokrati na turneji Slišimo vas poslušajo državljane. Z njimi si želijo biti bolje povezani in z novimi skupnimi cilji si želijo Slovenijo skupaj peljati naprej v boljšo prihodnost. S tem smo zaključili tokratno kroniko. Do petka. Nasvidenje.